Živijo, današnja hitrostna omejitev je 40 km/h. Kadar kamera nam stavka, MKC ekipa mjavka. Včeraj snemati nam ni pustila, dokler se ni odvlažila. Skoraj, da bi videli slike iz arhiva. Potem, ko popolnoma se je sprostila, Gogotovim rokam se je prepustila. Čeprav imeli veliko smo zamudo, zdajle poglejte si barakudo. Novo dajo, MKC TV, lev klub, Boga gvajda. Postavil sem se na glavo, ker mogoče 4. marca se bo v pizzeriji zgodilo in promaklo. Mogoče bojo nastopil Poljsko valca, Krški stav in pa od Toksa in Tuču, to je nov band, ki naj bi se vrnil korenino undergrounda in rock'n'rolla. Hura! V današnji oddaji pa gledate prispev, ki ste ga šla Gogo in Jure posnet v Črnomelj o klubu in nasploh. Jaz se v tem trenutku nahajam v Koprivnici, sem šofer benda Žvan Božet Orkestral in sem tam meni, vi pa me gledate vseeno, zato ker ste vi to želeli pogledati. Juh. Ok, pogovarjam se z Boštjanom, ene vrste upraviteljem mladinskega kulturnega kluba. Zato bi še Andrej, to še Andrej Kuljšo. No, zanima nas, v kakšno organizacijo ste vi združeni, kako je prišla pobuda, da se je klub sploh postavil na noge in kako ga držite v bistvu na nogah? Ki še zmeri na noge, klub. Je, ne?
Ja, skratka, ideja je bila, je že dolga. Recimo, pri meni osebno, kot enemu izmed začetnikov, se je pojavila že verjetno pred kakimi 7 leti. In ta klub je dejansko eno nadaljevanje ene scene, enega, recimo temu tako, rockerskega ali alter dogajanja, ki se je prej dogajalo v začetku 80-ih let v Metliki. Ne. Potem vemo tam nekje, mislim, da leta 86 je tisto dogajanje zamrlo v Metliki. Ljudje so se poročili, drugače začeli gledati na svet in se vse eno, skratka tisto je prepalo. In potem smo mi začeli tukaj snovati v Črnomlju to idejo. In mislim, da je bilo to leta 88 oziroma 89, smo se dejansko dobili ljudje, ki se kar je zanimivo za tak mali kraj, ki se do takrat nismo poznali. Ti prostori so seveda prostori na margini, sam dobro veš, oziroma tudi verjetno gledalci, ki so zelo, zelo prvo niso populistični, zavzemajo eno verjetno en segment ene kritične populacije mladih, ki si zahtevajo drugačnega izraza, dosti bolj kritičnega, za moje pojme dosti bolj na nivoju, je pa žal, torej ni populistično in s tem tudi ni denarja. To ni doben ne gre recimo za diskoteko, ampak gre, ja zmeraj to poudarjam, gre za kulturen prostor. Kaj pa dotacije? Dotacije so zelo, zelo slabe, skoraj nič jih ni in vse, kar poberemo se pravi stopnine iz šanka in vse zopet vrnemo nazaj v projekte. Kako je bilo na začetku? Ustanovili smo društvo, namreč takrat v tistih razmerah se je ZSMS bivša pač prelevila v politično stranko in takrat smo mi imeli to srečo, da ta prostor sploh ni bil še nič opremljen in smo ta prostor prevzeli. Seveda smo pol leta na tem delali, oziroma prepričevali ljudi, da je to naš prostor in se nismo bali delati. No, naslednjega pol leta smo potem delali v tem prostoru, vložili ogromno denarja, ki smo ga tudi seveda, na fet ali konc konca pri političnih strankah tudi. Ki so novo nastavile. Čeprav pomembno podariti pri vsem tem je, da gre še zmeraj za to, da gre za neprofitno organizacijo, vse društva so tudi v osnovi to, da smo pred samim odprtjem tega kluba dobro leto ali pa še več delali čisto to udarniško in kar je zanimivo, to je bilo tisto obdobje glih prehoda iz ene, tisto kao privatnost, kapitalizem in te štose in smo dobili tudi take oznake, da smo bolševiki in pa udarniki, češ zastojen dela nekdo tukaj notri, kot, ne, mislim, kateri bedaki pa so še danes tisti, ki, ne vem, tukaj farbajo, ker dejansko te prostori, kako so pa skromni, mislim, da so kar v redu, sploh pa na osnovi, mislim, da so v redu na osnovi tega, kaj je bilo tukaj notri. Se pravi, tukaj notri je bila razvalina, ne. Treba je bilo napeljati elektriko, WC narediti, obloge, vse to, kar vidimo danes, smo sami naredili. In mislim, da v tem trenutku kluba se Črnomelj na nek način je dokazal, da se da. Tudi v eni provinci, tudi v eni taki, na koncu recimo, na Kosovo Slovenije, recimo narediti nekaj. In danes, lahko rečem, imamo sigurno čez 40 projektov letno in bi jih imeli lahko še več in bi lahko še dvigali kvaliteto, če bi le malo več posluha bilo od organov, če jih tako imenujem, ne, ki so zadolženi za kulturo. Kaj v Črnomlju se bo začelo, ali pa kaj se bo dogajalo v naslednjih tednih, en kratka reklama za naprej zakon tega pogovora? Ja, vse pravim, jaz te reči naštev tako bende, ki datumi še niso potrjeni, vsekakor upam, da bom zdaj v začetku marca sfuro ene Sleazy Snails, jih poznamo iz Ptuja, gre za slovenski bend, potem gre en paket slovenske scene, kot so Njeti, na novo življen bend, potem Gastarbeitersi, potem pridejo nekje 2227 in tako naprej. Je pa še nekaj, če dovoliš, upam, da oddaja ne bo predolga in da nismo preveč gostobesedni. Naj podarim še to. Ta prostor, vse čas seveda govorimo o neki rock kulturi, subkulturi, pa zasleduje tudi eno širino dogajanja, se pravi, tukaj notri je poleg tako imenovane rock scene, tudi recimo
jazz se dogaja tukaj notri, poskušamo svura določene monodrame, gledališke zadeve, recitale, folklora, etno recimo zadeve in tako dalje. Se pravi, poskušamo iti tudi v neko širino, ne? Čeprav je seveda največ tistega prvega. No, če sem prej naštel te bende, ki bojo zdaj v kratkem nastopili tukaj notri, danes imamo tukaj Pure Line, kako ste videli, že smo imeli zdaj tonsko probo iz Avstrije, pa upam, da bomo uspeli tudi gledališko kakšno predstavo svurati in pa mislim pa, da 22. ali 24. aprila, to je zdaj malo oddaljeno, pa se tukaj bo dogodil zopet en tak, recimo temu, folklorni happening, vse tako se menimo, z skupinama, dvema, gre za skupino iz Dragatuša, to je ena fina folklorna skupina, in pa je skupina iz Kostela, ob Kolpi. No, mislim, našo oddajo bo spremljalo vaše delo in vas tudi kritično opazovalo. Ja, ja. Imam pevca avstrijske skupine, ki ne znam dobro izgovoriti ime, oziroma je Pure Lane or neki tazga, kar bo on povedal. Tell me how is exactly the name of the band. The band is called Pure Lane, which means pure wool in French. How long are you playing in this? 2 years and a half. 2 years. And which visit in Slovenia is this? You're playing a lot in Slovenia. Sixth or seventh time, I think. What's your next plans? Next week we're playing one more time in Slovenia, I think in Kaštiri, in Ljubljana. And then the next day we go to America, to Los Angeles, and on Friday we have a concert there. In Los Angeles? Yes, in Los Angeles. It sounds better than it is. What's your... what do you have on tape yet? We have out two records, two long players, two CDs and records in one mini CD. Yes. They're all available on Front Rock. Na koncertu Avstrijcev, ki jih fura mariborski Front Rock, smo ujeli Dušana Hedla in njegovo potujočo založbo. Kakšne so novitete v zadnjem času in kaj se še pripravlja? Oziroma, kaj je sploh tle v tej škatli za zdaj? No, to je nekaj, v tej škatli je nekaj starejših produktov založbe Front Rock, kot je na primer LP Polske malce, potem mini LP Pure Line, nekaj singlic, ki so v bistvu sedaj na razprodaji. Najpomembnejši projekt založbe Front Rock v zadnjem času pa je kompilacijski CD, internacionalni kompilacijski CD No Border Jam. Prvi je bil narejen skupaj z avstrijskimi in slovenskimi skupinami, drugi je bil narejen skupaj s slovenskimi in nemškimi skupinami, tretji pa je pravkar pripravi in se dokončuje in pričakujemo, da bo v enem roku enega meseca, dveh mesecih izšel, pa bodo, na njem pa bodo vzhodne evropske skupine, vzhodne evropske underground skupine in slovenske skupine. Ti delaš tudi s centrom za dehumanizacijo. Ja, tudi. Kaj pa zdaj vi delate?
Ja, mi smo pravkar pripravili novi program, v bistvu program za novi LP, v bistvu, ki ga zdaj, ki smo ga sedaj pričeli z novim letom izvajati živo po Sloveniji. Kakšen je pa vaš odnos z Avstrijci? Vi ste i menedžeri za področje Slovenije, ali se z njimi odpirate širše? Ja, to je sedaj tak, ne, da pač na podlagi prvega projekta Nobody Jam, pač kot založba in kot menedžment sodelujem z avstrijskimi skupinami. Ampak to ni kaj posebnega naspram sodelovanja z nemškimi skupinami ali pa angliškimi, naprimer na podlagi drugega Nobody Jam ali pa bo to se nadaljevalo z vzhodnoevropskimi skupinami. Tako da to sodelovanje sicer je lahko dosti lažje zaradi bližine meje, ampak ni posebnega značaja. Ok, hvala. Srečo, uspeh. Do nadaljnega imam čiste dlesni, za MKC TV obračam se po desni. Kacevci, nocoj iz Kosovega hrama samo za vas, može v pajkicah. Dobrovečer, tukaj z nami je Vili Resnik, pevec skupine Pa Bizanj. Torej, Vili, kaj misliš o današnjem nastopu? Kaj ćemo reči, jedini seveda pozdrav vse gledalce vašega kanala, Nov Mest, Dolenska. Mi smo si poznali, smo pravi Dolenci, ne? Kaj ćemo reči, tukaj fino je, igrali smo v Kosovem hramu, fini je, občutek je, pravkar je stopil noter Jože, ki je žuriral danes in nažalost razbil par, bom rekel, kozarcev piva, vendar vse v to gre v to dogajanje oziroma fešte. Bilo je fino, ljudje so se zabavali, mi smo žurirali, super. Super. Kaj pa ljudje, mislim, da sploh odziv publike in to? Jaz sem rekel tako, včasih je bilo poznano to, na primer, rabo, kaj sem Gorenice, rabo toliko časa, da se je ogrejo, Dolenci rabo toliko časa, Štajerci toliko. Dolenci bom rekel tako, malim daš piva ali pa malo vina in so ta pravi, mislim, jih nastavaš potem nočo nehati. To je tisti problem, pole, veste. Me veseli, da smo Dolenci zapremajti ljudje. Verjemite mi, da je ples enkratna priložnost za veselo druženje ljudi. Ritem lahko spremljamo svobodno, sami, v paru ali skupini. Zdaj si boste lahko pogledali vse tri različice. Thank you.
meni najbolj všeč, zato ga poskusite tudi vi. Zagotovo vemo, da je bila mačka popolnoma odomačena že pred 3500 leti. Izmed vseh živali je prav mačka vzpostavila najbolj intimen odnos s človekom, a hkrati zahteva in uživa vso svobodo gibanja. Dokaz za to je tudi naš maček Miki. Home Alone? Ne, je pa nekaj podobnega, saj tudi za komedijo Denis Pokora napisal scenarij John Hughes. Lik dečka Denisa je vzet iz kultnega stripa, ki izhaja že v več kot 700 časopisih v 43 državah. Hughes se je zgledoval po stripu, a je na koncu ustvaril svojo podobo Denisa. Mala Pokora z angelskim obrazom in velikimi modrimi nedolžnimi očmi je čisto prijetno otrok, a preprosto nima sreče, saj uniči vsako stvar, ki se je dotakne. Poleg vrstnikov je najraje v bližini starega soseda Wilsona, igra ga Walter Matthau, katerega spravlja ob živce in mu je vedno na poto. Gospod Wilson, ki že tako ne mara otrok, postane obseden od Denisa in se že sam obnaša otročja, ko ga lovi po mestu in obupan toži njegovim staršem, naj že enkrat ukrotijo divjega dečka. Ko Denisovi starši odpotujejo na službeno potovanje, potrebujejo nekoga, da bi nanj pazil. Sprejme ga žena gospoda Wilsona, kar pa pripelje do prave katastrofe. Denis ganja naročije na njegov račun in ga spravlja ob pamet. Vseeno na koncu po vseh težavah ugotovite, da se imata rada in ne morete drug brez drugega. Happy end. 6-letni Mason Gamble, ki je bil za to vlogo izbran med 20 tisoč dečki, je dobro opravil svojo nalogo. Otroška komedija Denis Pokora je za mlajše lahko zabaven film, za druge pa... Če vam je bil všeč Kevin sam doma, boste zadovoljni tudi s to komedijo. Če pa ne, pa raje ostanite doma in počakajte na kakšen dober triler. 8-letnemu Filipu, obkroženemu samimi ženskami, v družinskem okolju manjka oče. Po srečno nesrečnem naključju pobegli kriminalec Bač ugrabi dečka. Med njima se splete prav poseben odnos, saj si Filip v Baču ustvari idola in nadomestnega očeta, ki mu dovoli zabave, igre in tudi kraje. Te sta mu doma prepovedovala vera in mati. Filipu s tem do takrat prepovedane stvari začnejo postajati sedanjost. Dojet slavnik se v filmu zelo dobro obnese, saj Clint Eastwood kot ostareli policist, ki vodi lov na pobeglega kriminalca Kevina Costnerja, katerega preteklost je črno zaznamoval, ko ga je pri 8 letih ločil od očeta, ki je bil lopov. Kevin Costner, kateri v filmu igra kriminalca dobrega srca, kar zanj ni značilna vloga in za povrhu še razkazuje svoj trebuh, ki ni več tako majhen. Laura Dern je državna agentka, ki je zelo poglobljena v primer in se ne da motiti od svojih sodelavcev, ki imajo prav toliko pameti kot policaji iz Vicov. Režija, delo samega Clinta Eastwooda, je izpeljana maksimalno in kot je sam rekel, hotel sem posneti film o družini, v kateri je vse urejeno in to urejenost podre tretji človek. Tako, to je vse za danes, sicer se pa vidimo jutri na Nirvani. Ne razumem.